Dobar večer in dobrodošli na znanstvenih večerjih, ki jih organizira Univerza v Novi Gorici in sofinancira Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo. Današnji gost je redni profesor dr. Tadej Bajt z Fakultete za elektrotehniko Univerze v Ljubljani. Njegovo strokovno področje je robotika in predvsem njena uporaba v rehabilitaciji in medicinski tehniki. Profesor Bajt je izredni član Slovenske akademije znanosti in umetnosti in redni član Inženirske akademije Slovenije. Njegovo delovanje se je pričelo na Inštitutu Jožef Štefan. Leta 1976 je prišel potem na Fakulteto za elektrotehniko Univerze v Ljubljani. Tam je bil tudi 4 leta prodekan in 4 leta dekan. Je predsednik upravnega odbora javne agencije za raziskovalno dejavnost in znanje po svojem znanstvenem delovanju, ki ga je tudi zelo aktivno objavljal. Objavil je preko 100 znanstvenih člankov, znanstveno monografijo skupaj s profesorjem Kraljem in sicer v Združenih državah Amerike, ki je bila prevedena tudi v korejščino. Je avtor oziroma soavtor 15 poglavij v raznih znanstvenih knjigah, 5 učbenikov od tega 3 z področja robotike. No, ta njegova dela so zelo citirana in faktor vpliva njegovih del je na področju tehnike med prav v vrhu v bistvu v Sloveniji. Zato ni čudno, da je profesor Bajt tudi član veliko uredniških odborov, mednarodnih revij, pa seveda strokovnih organizacij, tako doma kot v tujini. Ne samo omenam največjo stanovsko organizacijo, to je Inštitut za elektroniko in elektrotehniko, bolj znan pod angleško kratico IEEE, v katerem je profesor Bajt dosegel najvišjo stopno članstva, po angleško IEEE Fellow. To stopno so dosegli z njim vred samo 3 Slovenci. No, poleg tega je prejel več nagrad, 2-krat je bil nagrajen iz sklada Borisa Kidriča, leta 90 je bil dobil Kidričevo nagrado, poleg tega je tudi, ima tudi nagrado Milana Vidmarja za uspehe v vzgoji in izobraževanju. Njegovo znanstveno delo je z področja analize, sinteze in razvoja sistemov za gibanje pri človeku in robotski mehanizmi v medicini in pa v industriji. No, če se malo ozremo na robotske sisteme v medicini, je znan po svojih delih z področja hoje, drže, nareduje nekaj pionirskih dosežkov na področju ustajanja, znana so njegova dela na področju prijemanja. No, če pogledamo pa robotske mehanizme v industriji, se je ukvarjal z računalniškim vodenjem zahtevnih opravil, z razvojem robotskih celic za zahtevna opravila, za montažo in pa ves čas je raziskoval, kakšna je povezava med biomehaniko in pa robotiko. Znan je po svojih originalnih, svojevrstnih pristopih v biomehaniki in robotiki. Ampak da ne bom zavlačeval, mislim, da nam bo daleč najbolj to uspel povedati kar v svojem predavanju. Profesor Bajt, prosim. Hvala lepa. Najprej hvala lepa profesorju Kocjanu za to kar preveč lepo predstavitev. Zahvaljujem se tudi gostiteljem za to prijazno povabilo v čudovito okolje in hkrati izkoriščam to priliko, da čestitam novi 4. slovenski univerzi. Za naslov sem izbral 2 besedi, ki na prvi pogled nekako ne sodita skupaj, robotika in nevrorehabilitacija. Druga beseda nekako govori, da bom govoril o bolnikih z okvaro osrednjega živčnega sistema,
z ljudmi, ki jih srečujemo vsak dan v našem okolju, recimo bolniki po možganski kapi, večinoma starejši, ki so prizadeti po eni strani, ena roka in ena noga, ljudje, ki jih imamo v svojem okolju in so na invalidskih vozičkih, bodi si paraplegiki s hromimi spodnjimi ekstremitetami ali tetraplegiki, ki imajo hrome vse štiri ekstremitete, pa otroci s cerebralno paralizo, pa bolniki oziroma osebe s poškodbo glave, ki je žal vse bolj česta v poškodbah, v nesrečah, v avtomobilskih nesrečah. No, sodobna nevrofiziologija pa je pokazala, da situacija za vse te bolnike vendarle ni tako črna. Zelo ustrajno in intenzivno urjenje pomaga, da se zopet naučijo gibe, da se osrednji živčni sistem zopet organizira in ti bolniki so spet sposobni prijemanja ali pa hoje. Seveda, kdo lahko takšno intenzivno in pa zelo ponovljivo terapijo lahko dela boljše, kot pa stroj, ki se ne utrudi. In zato je robot tist idealen terapevt za tovrstne bolnike. Seveda si pa mi predstavljamo tega robota iz industrijskih hal, ta robot, ki je za žično ogrado, samo zaradi tega, da ne bi bolnika poškodoval. Očitno takšen robot ne more biti. Šele nova znanja iz področja regulacij robotov, ki omogočajo, da roboti pomagajo bolniku samo toliko, kot je treba, ne pa, da jih slepo vodijo tako, kot sami želijo, šele to je omogočilo, da je robotika prišla skupaj z rehabilitacijo. Svoje predavanje bom razdelil v tri dele. Prvi del, robotske naprave za zgornje in spodnje ekstremitete, tukaj bom opisal nekaj naprav, ki so bile razvite v naši programski skupini. Programska skupina ima naslov Analiza in sinteza gibanja pri človeku in stroju. V njej pa sodelujemo tako raziskovalci Fakultete za elektrotehniko, kakor tudi raziskovalci Inštituta za rehabilitacijo v Ljubljani. Potem pa bom v drugem in tretjem delu govoril predvsem o hoji in o prijemanju, ki sta dve področji, s katerimi sem se v življenju največ ukvarjal. No, naša prva naprava je bila razmeroma preprosta. Šlo je za nek oporni okvir, ki je imel umeten gleženj in ta umeten gleženj je bil hidravlični motor. Hipoteza doktorske dizertacije je bila, ali bolniki, ki so hromi od pasu navzdol, sploh imajo kakšno možnost, da z zgornjim, še zmeraj zdravim delom telesa ohranjajo ravnotežje. No, mi smo s to napravo preizkušali tudi zdrave osebe, izvajali motnje in videli, spoznali togost mišic gležna, s katerim se osebe tem motnam upirajo. Potem smo videli, da tudi paraplegični in tetraplegični bolniki, kadar to isto togost simuliramo z tem našim preprostim robotom za eno prostostno stopnjo, tudi dosežemo to stanje, ko osebe lahko ravnotežje vzdržujejo. To je bil doktorat kolege Matjačiča, ki je tudi danes za nami. No in on je imel pa to srečo, da je po doktoratu šel na Dansko, v Aalborg. V Aalborgu imajo to, kar mi mislimo v Ljubljani, da imamo, pa vendar nimamo, namreč inkubator. On je imel možnost, da je to idejo, s to idejo nadaljeval, izdelal vrsto naprav, ki so se vsaka vedno bolj in bolj razlikovale od tiste prve preproste. No in tukaj imamo napravo z dvema prostostnima stopnjama, kjer oseba lovi ravnotežje v sagitalni ravnini, naprej nazaj in v lateralni ravnini in hidravlične motorje je zamenjalo pasivno vzmetenje. Napravo za urjenje ravnotežja je seveda patentiral na vse možne načine, evropske in ameriške, in patent prodal nemški firmi Medica, ki napravo sedaj proizvaja. Naslednja naprava je tej nekako podobna, naprava za urjenje vstajanja iz sedečega v stoječi položaj. Ta naprava ima tri prostostne stopne. Prva prostostna stopna, ki dviguje to ročico, druga prostostna stopna, ko sedež potuje naprej in nazaj, in tretja, ki uravnava nagib sedeža. S to napravo skušamo doseči vstajanje, ki je čim bolj podobno vstajanju zdravega človeka
In bistvo je zopet urjenje vstajanja. No, opazili smo, da je urjenje vstajanja najbolj pomembno pri bolnikih s protezami. V mislih imam nadkolenske proteze. Nadkolenske proteze so narejene za čim boljšo hojo, ne pa za vstajanje. Zato imajo ti bolniki težave z vstajanjem, predvsem na začetku, ko na protezo še niso navajeni in takšen način urjenja jim je dobrodošel. No, posebnost naše skupine je tudi stalna vključenost v evropske projekte. Bili smo že v 4. okvirnem programu, pa potem v 5. in sedaj v 6. Zasluge za vodenje evropskih projektov grejo profesorju Munihu, ki je član naše programske skupine. No, in prvi od takih projektov v 5. okvirnem je bil projekt Gentles, kjer gre za robota, ki uri gibanje zgornje ekstremitete. No, bistvo programiranja tega robota je v tem, da je trajektorija roke sprogramirana po nekakšnem tunelu. Za ta tunel so pa značilne dve elastičnosti. Ena elastičnost v prečni smeri, ki sili, da roka potuje po tunelu. Čim bolnik želi iti iz tunela, ga ta programirana elastičnost sili v tunel. In druga vzdolžna elastičnost, ki sili roko k cilju, ki ga bolniku zadamo. No, drugi projekt, iMatch, projekt se je ukvarjal predvsem z ocenjevanjem gibalnih sposobnosti roke. Tukaj imamo drugo napravo, haptični vmesnik. Haptični vmesnik bi lahko preprosto rekli nekaka miška bodočnosti. Ta računalniška miška, ki jo poznamo, zno pač spreminjamo recimo položaj nekega kurzorja po ekranu. Ta miška, haptični vmesnik, je pa pravzaprav robot. Z njim ne samo, da spreminjamo lega kurzorja po ekranu, ampak, kadar imamo recimo neko steno, pa se s kurzorjem v to steno zaletimo, to steno čutimo. Se pravi, robot, ki ima motorje, ne pusti, da bi šli v to steno, še več. To steno lahko sprogramiramo tako, da je mehka stena in na robotu čutimo, koliko je mehka, bolj ali manj. No, tukaj je za bolnike narejen tak test, ki je v obliki labirinta in seveda bolnik se zaletava v te stene in na ta način tudi ocenjujemo, kako hitro je prišel skozi labirint, kolikokrat se je zaletel in na ta način ocenjujemo njegove sposobnosti. Vse to pa je pomembno za izbiro raznih vmesnikov, ki jih ti bolniki morajo uporabljati za svoje vsakdanje življenje, recimo za vodenje invalidskega vozička. No in zadnji projekt, ki še teče, je projekt Aladin. Tukaj gre pa za izometrično napravo. Izometrija pomeni, da tukaj ni nobenega giba. V tem primeru gre za prste, palec, kazalec, sredinec, so vsi trdno upeti in merimo sile in momente, tri sile in tri momente pri vsakem prstu. Vaja poteka v navideznem okolju. Navidezno okolje je nekaj, kar je izredno dobro sprejeto v rehabilitacijskem okolju, to pa zato, ker težo vaje lahko prilagajamo bolniku. Na začetku je vaja lahka, potem pa zmeraj težja in zaradi tega se sama terapija v navideznem okolju lahko začne prej kot terapija v resničnem okolju. No, tukaj vidite, da naloga, ki jo naj bi bolnik opravljal, je odpiranje sefa oziroma vrtenje številčnice glede na šifro, ki je napisana zgoraj. Bolnik ne izvaja nobenega giba, pač pa se gibljajo ti navidezni prsti, ki primejo številčnico in jo vrtijo. Zato je seveda potrebno zgraditi model, ki je zelo podoben modelu večprstnih robotskih rok. No, druga taka originalna naprava je preprost robotek za urjenje gibov prsta. Gre za tako imenovano ne samo zaporno napravo. Se pravi, ta robot lahko gibljemo kadar motori niso aktivirani, ga lahko gibljamo, zaradi tega je lahek in ker je lahek, tudi ne more poškodovati bolnika, ne more zlomiti prsta. Po drugi strani je pa prednost, da ne potrebujemo merilnikov sile na vrhu, namreč silo, ki jo izvaja bolnik na robot, lahko ocenjujemo iz toka, ki teče v rotor dveh motorjev, ki skrbita za gibanje tega preprostega robotka. No in to je schema neurorehabilitacije. Osredna točka seveda je bolnik. Bolnik je obkrožen s tremi sistemi, najprej aktuatorski sistem. Ta aktuatorski sistem je lahko motor, je lahko robot, je lahko tudi električna stimulacija.
Potem je senzorski sistem, kadar gre za prosto gibanje, takrat merimo seveda trajektorije, hitrosti, pospeške, kadar gre za gibanje, ko je roka v dotiku ali pa noga v dotiku z okoljem, potem merimo sile ali momente. To informacijo potrebujemo v dva namena, za regulacijo samega aktuatorskega sistema in pa tudi zato, da bolniku dajemo informacijo, bodi si kot vizuelno, bodi si kot audio informacijo, hkrati pa tudi vrednotimo te rezultate, tako da vemo, kako bolnik skozi čas terapije napreduje. No, in prehajam na drugi del, ki bo posvečen hoji. Hoja se je pri nas začela s funkcionalno električno stimulacijo, ki jo je začel že pred 10 leti akademik Vodovnik, nadaljeval profesor Stanič in pa veliko sva sodelovala s profesorjem Kraljem. Funkcionalna električna stimulacija je pravzaprav namestitev 2 elektrod na kožo nad mišico. Tok, ki teče kot tok elektronov v žicah in v elektrodi, se pretvori v tok ionov v tkivu. Na ta način ta tok ionov povzroči polje med elektrodama, nekje v polju mora biti živec. Na živcu nastane transmembranska napetost, ko je ta dovolj velika, se sproži akcijski potencial potuje do mišice in povzroči krčenje mišice. Se pravi, toliko, kolikor parov elektrod damo na človeko, toliko gibov bomo dobili in tako je nastala tudi večkanalna električna stimulacija. No, velik dosežek je bil hoja povsem hromega človeka. To, kar smo dosegli, in to je bila tudi ta ameriška knjiga, ki je profesor Kocjan omenjal, je bil minimalni vzorec hoje. Samo 4 kanale smo uporabili za hojo povsem hromega bolnika. Če temu bolniku izklopimo električno stimulacijo, se popolnoma sesede. 2 kanala sta bila namenjena stimulaciji kvadricepsov, kar je omogočal stojo, medtem ko sam korak smo pa naredili s fleksijskim odzivom. To je odziv, ki ga vsi poznamo. Kadar stopite na nekaj vročega, na nekaj ostrega, takrat ne razmišljate, takrat enostavno nogo dvignete. No, pri teh bolnikih je pa tako, da možgani nimajo ta pravega vpliva, inhibicije pravzaprav, nad tem fleksijskim odzivom in je nekako spuščen z verige in ga z električno stimulacijo razmeroma lahko dobimo. In ta korak, ki ga vidimo pri tem bolniku, razmeroma mehen korak, dosežemo z proženjem fleksijskega odziva. No in bolnik ima 2 tipki v ročajih hodulje in z tipkanjem izmeničnim na te 2 tipke gre iz faze opore v fazo zamaha. Naš cilj takrat je bil, mislim, zelo fajn se nam je zdel, ne, da popolnoma hrom človek hodi, še bolj se nam je zdel fajn, da se je to zgodil v Ljubljani, in naš cilj je bil, da bi recimo, ker so paraplegični bolniki večinoma mladi ljudje, dosegli stopno, da se nek študent pripelje z avtomobilom do parkirišča, potem pa ne povleče invalidskega vozička iz prtljažnika, ampak s tem stimulatorjem gre do predavalnice in se potem vrne v avto. No, to je bil cilj, ki ga žal nismo dosegli in zato stimulacija spodnjih ekstremitet ni več toliko uporabljena v te namene, pač pa jo uporabljamo v terapevtske namene, torej pri bolnikih takoj po poškodbi. Tukaj je prikazan takšen sistem urjenja hoje. Ti bolniki, ki so delno prizadeti, za njih je predvsem značilna nesimetrija. Ena noga je običajno skoraj povsem hroma, ena noga pa skoraj povsem zdrava. Zato je ta sistem takšen, da merimo zamah oziroma korak njegove parametre in jih primerjamo z parametri druge noge. Ta informacija je, kot sem prej omenil, uporabljena po eni strani za vodenje tega stimulatorja, po drugi strani je pa takšna audio-kognitivna povratna zanka, ki daje bolniku informacijo, kadar je korelacija, primerjava med parametri bolne in pa zdrave noge slaba, je zvok nizke frekvence, kadar je zadovoljiva srednje frekvence in visoke frekvence, kadar je zamah zadovoljiv. No, tukaj gre za preprost multisenzorni sistem, pravzaprav so v njem 4 akcelerometri, 2 merita radialni, 2 tangencialni pospešek in ravno pospeški so tisti, na osnovi katerih merimo in ocenjujemo kvaliteto zamaha.
Tukaj je tudi ugrajen žiroskop. Žiroskop je pa pravzaprav namenjen zaznavanju faze zamaha, torej temu določanju časa, kdaj naj se stimulacija pojavi. No, in to so pa pravzaprav ti korelacijski koeficienti, ki jih ob vsakem koraku zmerimo. Kadar nastopi 5 korelacijskih koeficientov, ki označujejo dobro hojo, potem se stimulacija za 10% zmanjša, kadar pa so korelacijski koeficienti slabi, takrat pa se stimulacija za 10% zveča. Na ta način informacijo uporabimo tudi za avtomatsko vodenje same terapije. In tukaj je bolnik, ki hodi na tekočem traku. Značilno za tega bolnika in za mnoge bolnike te vrste, to so tetraparetični bolniki, se pravi delna poškodba hrbtenjače. Značilno za te bolnike je, da eno nogo skoraj da vlečejo za seboj, no tukaj pa vidite, da s pomočjo električne stimulacije in s pomočjo te audio povratne zanke je dosegel lepo fleksijo kolka, lepo fleksijo kolena in s tem dober zamah hoje. No, v drugem delu bi se posvetil pasivnemu eksoskeletu, napravi, ki je bila tudi razvita od sodelavcev na Inštitutu za rehabilitacijo. Še prej moram pa razložiti dva pojma. Prvi je spastičnost. Spastičnost je v bistvu neko nehoteno življenje tistega dela živčno-mišičnega sistema, ki je pod poškodbo. Pod poškodbo imamo senzorje, ki vodijo po živcih informacijo navzgor, imamo mišico, do katerih živci vodijo navzdol. Ta zanka je zaključena v hrbtenjači, nekje višje je pa nastopila poškodba. Se pravi, možgani nimajo več nad tem spodnjim delom prave kontrole, sam spodnji del pa živi svoje življenje. In temu lahko rečemo, da je to beseda spastičnost, to pove. V vsakdanjem življenju se to vidi, tak bolnik, ko se recimo uščipne, se mu noga iztegne. Ali pa ravno v tistem trenutku, ko bi mu rad nogo skrčeno, ko jo daje recimo v avtomobil, ko se iz vozička trudi, da bi prišel na avtomobil, takrat se mu noga stegne in mu povzroči težavo. No, ta spastičnost ima še druge težave, skupaj z ohromelostjo, rezultira tudi v kontrakturah, nekakšnih otrdelostih sklepov. Vse skupaj pri teh bolnikih, ki še vendar lahko hodijo, povzroča te primarne anomalije hoje. Ker je pa hoja močno redundanten sistem, oziroma naše noge in naše telo, si bolnik nekako pomaga in ta njegova pomoč se pa kaže v sekundarnih anomalijah. Se pravi, ker kompenzira eno anomalijo, nastane druga nepravilnost hoje. In to je posebej nevarno, kadar želimo te anomalije odpravljati, posebej, če jih odpravljamo kirurško. Kajti kirurško odpravljanje anomalij, recimo v tem primeru, da odpravljamo sekundarno anomalijo, ki jo sploh ni treba odpravljati, in jo odpravljamo na kirurški način, potem v takem primeru ni povratka. No, tukaj gre za dva sistema, za zelo tesne hlače z usnjenimi pasovi in jeklenimi objemkami, na katere so napeti trakovi, elastični trakovi. Ti elastični trakovi emulirajo mišice, bodi si enosklepno mišico, kot je mišica soleus, naša močna mišica gležna in še močnejša mišica gastrocnemius, ki je pa dvosklepna mišica, ki gre od gležna nad koleno. Podobna naprava je tukaj prikazana schematsko, vendar gre tukaj za takšne ortotsko narejene segmente in spet dvosklepna mišica hamstring, ki skrbi za ekstenzijo kolka in fleksijo kolena in pa fleksori kolka ileopsoas. No, če pogledamo na meritve hoje. Meritve hoje se opravljajo dan danes z optičnimi sistemi, se pravi na osebo mi namestimo markerje in s kamerami sledimo tem markerjem, rezultat so pa tridimenzionalni podatki vsakega markerja na telesu. Poleg tega imamo pa pritiskovne plošče, ki so ugrajene že v tla, to so nekakšne elektronske tehtnice, ki ne merijo samo vertikalne sile, ampak namerijo sile v vseh smerih. Tako lahko računamo kote v sklepih, lahko računamo momente v sklepih in vidimo recimo kot v gležnu. Tukaj se vidi, ko je zdrava oseba hodila brez teh
umetnih mišic, ko je hodila z mišico soleus, gastrocnemius in ko je hodila z obema elastičnima trakovoma. Predvsem vidimo razliko v fazi zamaha, ko bolnik ne more dvigniti stopala, vidimo v opori, vidimo v kolenu, ko koleno ostane flektirano, nepravilen je tudi dostop, bolnik naredi dostop pravzaprav na prste in ne ta dostop, ki zavre dorzalno fleksijo, ki zavre za dorzalno fleksijo, velike nepravilnosti tudi v kolenu. No, in druga, še bolj sofisticirana naprava, ki pa služi tudi za terapevtske namene, za urjenje. Se pravi, če bolnik izkazuje spastičnost in kontrakture v agonistu, se pravi v mišici, ki deluje v eno smer, potem je smiselno v drugi smeri delovati z to umetno elastičnostjo. Se pravi, bolnik potem trenira več dni, vsak dan po del časa in na ta način njegovo hojo izboljšamo. Ni si težko predstavljati, da taka naprava koristi lahko tudi v športu, nek športnik, ki hoče zelo povečati silo in vzdržljivost ene izmed svojih mišičnih skupin, si pač izbere takšenle mučen način treninga, ki bo zagotovo rezultiral v uspehih. No, seveda naslednji korak je pa aktivni eksoskelet, se pravi, da nimamo pasivnih vzmeti, ampak motorje. Že nekje med obema vojnama, svetovnima vojnama, so nevrofiziologi pokazali, da če prekinemo hrbtenjačo mačke, decerebrirana mačka, kot temu pravimo, ta lahko na tekočem traku hodi. To se pravi, da obstaja nek lokomotorni generator, nek generator hoje, ki je nekje v nižjih centrih. No in seveda ta ideja je prišla potem tudi do rehabilitacijskih centrov in so tudi postavili bolnike na tekoče trakove, vendar je bilo delo zelo mučno. Dva fizioterapevta, vsak na eni strani, sta premikala ekstremitete. Razumljivo je, da je takšen robot pravzaprav nujen. No, robot je hud zalogaj, zato bom zdaj govoril o robotu, ki ni bil razvit pri nas, ampak na ETH. Imamo pa srečo, da z njimi sodelujemo. Trenutno je sodelavec naše programske skupine tam z štipendijo Marie Curie. Tukaj je schema robota, predvsem gre za dva linearna motorja, ki vodita gibanje v kolku in gibanje v kolenu na vsaki strani. Oseba je obešena, se pravi, da lahko poljubno kompenziramo težo osebe in dovoljeno je tudi gibanje središča telesa navzgor, naprej, nazaj in levo in desno. No, tukaj vidimo to napravo, kako izgleda. In poleg motorjev seveda ima senzorje. To so senzori položaja, s katerimi merimo kote v sklepih in pa še bolj pomembni senzori sile. Ti senzori omogočajo drugo vrsto vodenja, kot smo ga navajeni pri industrijskih robotih. To je impedančno vodenje, vodenje mehanske impedance. Kadar bolniku usilimo visoko vrednost mehanske impedance, to pomeni, da ga robot vodi. A ne? Bolnik takrat ne more veliko vplivati na hojo in to seveda delamo pri bolnikih, kjer vidimo, da je stanje še zelo slabo. Ko se pa bolnik popravi, a ne, takrat pa ga reguliramo z manjšo mehansko impedanco, takrat pa seveda bolnik z svojimi hotenimi gibi tudi vpliva na hojo in premaga pravzaprav robota. Firma, ki je taka offspring firma švicarskega ETH-ja, je prodala že 80 robotov, čeprav je cena robota visoka, ampak očitno potrebe v svetu so velike. No, kje je naš doprinos ljubljanski pri tem robotu, je pa spet v navideznem okolju. V navideznem okolju, ki bo pravzaprav neko virtualno ogledalo, v katerem se bo bolnik videl. Mi merimo gibanje spodnega dela telesa z senzorji v robotu, gibanje zgornjega dela telesa s kamero in to gibanje pravzaprav usilimo v neko lutko, ki se v realnem času giblja na povsem enak način, kakor se giblje bolnik. In on sebe potem gleda, iz katerega kota mi želimo. Potem pa lahko delamo razne
vežbe. Recimo, naj bolnik hodi po cebri, pri čemer bomo mu rečemo, naj stopi na črto, potem pa spreminjamo razdalje med temi črtami in ga silimo v daljši korak. Ali pa pokažemo neko anomalijo hoje. Recimo, takšna anomalija je hiperekstenzija kolena, da gre koleno preveč nazaj. To je zelo pogosto pri bolnikih. Recimo, vsako rdečo značko ga opozorimo na to svojo napako. Hoja je periodičen pojav, prej ali slej bo to svojo napako na virtualnem ogledalu opazil in jo skušal popraviti. No, ali pa celo, da mu damo neko referenčno osebo, ki opravlja takšen gib, kot ga želimo, se pravi recimo večji zamah, daljši korak in s takšno transparentno barvo to pokažemo. No in prehajam v zadnji del. Zadnji del pa obsega prijemanje. Prijemanje nekaj, kar uporabljamo vsak dan, kar je verjetno najpomembnejša gibalna funkcija človeka. Že samo prinašanje hrane kustom nam pove, da se brez tega ne da živeti. Seveda pa roke in prstov nimamo samo zato, da prijemljamo neke predmete ali pa neka orodja, ampak je roka tudi odličen senzorni organ. Samo spomnite se, kako smo spretni, ko v temi vtikamo ključ v ključavnico in roka je načeloma tudi sredstvo za komunikacijo, bodi si da pišemo, bodi si da tipkamo po tipkovnici ali pa se s kretnami pogovarjate z nekimi domorodci. No, mi smo prijemanje razdelili v tri dele. Prva faza, ko se roka približuje predmetu, druga faza, ko roka izvaja silo na predmet in tretja, ko roka že drži, ko prsti že držijo predmet in spreminjajo orientacijo predmeta v prostoru. No, prva faza je približevanje prstov predmetu. Eksperimentalno okolje kaže ta diapozitiv. Robot smo uporabili za to, da drži predmet. Predmeti so različni, tukaj je tanka plošča, imeli smo pa tudi kvader in pa val. Predmeti, ki so podobni predmetom iz vsakdanjega življenja, recimo kozarcu, listu papirja in podobno. Poskusna oseba sedi pri mizi, na prstih so markerji, ti markerji so infrardeče diode, ki jih opazujemo z kamerami in na ta način dobimo podatke o treh dimenzijah vsakega tega markerja. Naloga robota je bila, da spreminja pozicijo in orientacijo tega predmeta, ga postavlja v različne dele prostora in pa tudi, da izvaja motno. Se pravi, da ko oseba dobi znak, da gre k predmetu, robot zanalašč premakne predmet v eno ali drugo stran. No, naloga osebe je pa seveda iti z roko do tega predmeta in ker je predmet pritrjen samo z magnetom, ga tudi ni težko z robota vzeti in ga dati na mizo pred seboj. Za ocenjevanje te faze smo definirali nekakšen pentagon. Pentagon je lik, ki v bistvu povezuje konice vseh prstov. No, in ta pentagon, kot vidimo na tem sliku, na sliki pri zdravi osebi, je najprej majhen, pa se potem veča in ko se bližamo predmetu, se zopet manjša. Pravzaprav je bolj zanimiv tale parameter, kjer gre za kot med normalo, med pravokotnico na ta pentagon in pa pravokotnico na objekt. Ta kot je od začetka velik, seveda, ko pa primemo se ta kot bistveno zmanjša. Kar je pa zanimivo, je pa, da se ta faza, da se to približevanje razdeli v tri faze. V prvo fazo, kjer gre za znaten premik v tem kotu in za zadnjo fazo, kjer gre za znaten premik in za razmeroma majhen premik v srednji fazi, ki jo imenujemo faza transporta. V začetku nekako zapestje poskrbi za premik, potem se nič ne dogaja, posebnega roka se samo približuje predmetu, potem šele se pa prsti izoblikujejo, tako kot narekuje predmet, kateremu se približujemo. No in tukaj se vidi tudi vpliv motne, a ne, kadar je robot nenadoma premaknil ta predmet, se spet v fazi transporta zgodi razlika,
v samem oblikovanju prstov pa ne, ker predmet je pač ostal isti predmet. No in tukaj je hitrostni profil, to se pravi, kakšna je hitrost zapestja pri gibanju. Hitrostni profil je nekaj, kar dobro poznamo iz robotike. Trikotni hitrostni profil je v robotiki zmeraj simetričen, no pri človeku pa temu ni tako. Imamo hitrejšo fazo, to je fazo pospeševanja, ta postopa nastopa na hitrejši način in potem počasnejšo fazo pojemanja. Zanimivo je pa, da so maksimumi za različne predmete, kot so bili kvadar, val in pa plošča, da maksimumi hitrosti so pa neodvisni od objekta. No, še največ smo se pa pravzaprav ukvarjali z silo, ki jo zdrav človek ali pa bolnik izvaja na nek predmet. Ta sila nam je važna zato, da ocenjujemo bolnika, bodi si pred ali po neki terapiji ali pa pred in po nekem zdravilu, ki ga smo ga bolniku dali. Tukaj je nekakšna taksonomija, razvrstitev prijemov, razvrstimo jih glede na objekte, ki jih prijemljamo, recimo to je pincetni prijem, pa valni prijem, pa krogelni prijem, pa lateralni prijem, pa troprstni prijem, pa prijem kljuke. To so taki glavni prijemi, ki jih poznamo. Predvsem pa delimo prijeme v dva dela, v močnostne prijeme in precizijske prijeme. Pri močnostnih prijemih gre za velike sile, površina med roko in objektom je velika in stabilnost prijema je velika. Pri precizijskih prijemih pa gre obratno za manjše površine dotika med objektom in med roko, in za manjše sile, vendar je pa spretnost prijema večja. Tipična predstavnika sta recimo cilindrični prijem in lateralni prijem. Če si ta dva prijema ogledamo nekoliko od bliže, tukaj smo spet postavili po 4 markerje na vsak prst roke in pa 3 markerje na hrbet roke in na ta način dobili geometrijski model valnega oziroma cilindričnega prijema in njegovi poglede od zgoraj z ene in z druge strani. To je prijem, ki se dogaja na eni strani med vsemi prsti in na drugi strani med dlanjo. Uporabljamo ga za prijemanje recimo različnih orodij, pa tudi za prijemanje kozarca, steklenice in podobno. In v razliko tega prijema lateralni prijem, ki pa nastopa samo med palcem in med lateralno stransko stranjo, a ne, stransko stranjo kazalca. To je prijem, ki ga uporabljamo za manjše predmete, kot je recimo ključ ali pa za prijemanje lista papirja, neke plošče, lepenke in podobno. No, naredili smo napravo za merjenje teh dveh prijemov, cilindričnega in lateralnega. Sestavljena je iz merilnih objektov, ki nekako spominjajo recimo na kozarec. Ti objekti so razdeljeni v dva dela, med njima pa je merilna celica sile. No, in to signal, ki ga izmerimo, peljemo na ojačevalnik, z ojačevalnika na analogno-digitalni pretvornik in zatem v osebni računalnik. In naprava se je že na samem začetku pokazala za zanimivo in naša firma Iskra Medical začenja z delom na prototipni napravi, ki naj bi bila naprava že za produkcijo. No, da pa lahko mi primerjamo rezultate, ki smo izmerili pri enem in drugem bolniku ali pa ki smo izmerili danes in ki jih bo izmerili jutri, smo pa uporabili metodo sledenja. Se pravi, na ekranu se pokaže sinusna, recimo, ali pa kakšna druga oblika krivulje, to je ta modra krivulja, ki kaže tarčo, referenčno silo, ki želimo, da jo bolnik doseže. Ko pa bolnik pritisne na merilnik sile, se pa ta rdeča pika pomakne iz ničnega položaja navzgor, pač glede na to, koliko je pritisnil. In rdeča pika naj naloga, ki jo bolnik ima, je, da rdeča pika ves čas v plavem krogcu. No, najprej smo metodo preizkusili pri zdravih, izbrali smo mlade otroke najprej med 9 in 11 let, pa potem mladeniče med 25 in 35 let in nekoliko starejše mladeniče med 50 in 60 let. Zadnjič sem najdel en lep izraz graying population. Tega prej še nisem poznal za to, da se izogneš in rečeš stari.
No, človek bi pričakoval, da mladi, ki so ves čas z nekimi igricami in joysticki, da so odlični v tem, ampak že na prvi pogled vidimo, da so njihove napake v bistvu največje. No, in če je te napake je pravzaprav ploščina med enim in drugim sinusom, a ne? Če te napake pogledamo tukaj, vidimo, da daleč najboljša je bila ta skupina, to so pravzaprav naši doktoranti in mladi doktori, asistenti, potem skupina profesorjev naše fakultete je bistveno slabša, ni pa še na nivoju desetletnih otrok. In še kar je zanimivo, je to, da v bistvu ni razlike med dominantno in nedominantno roko. Ne, človek bi pričakoval, da bo desnica, za tiste, ki so desničari, bolj spretna, pa temu niti ni tako. Seveda, naš cilj ni meriti zdravih oseb, zdrave osebe merimo samo zato, da imamo neke normativne vzorce. Cilj je meriti osebe bodi si z mišičnimi okvarami, kot z mišično distrofijo in osebe z okvarami osrednjega živčnega sistema, kot so recimo osebe po možganski kapi in vidite takšne značilne, precej drugačne vzorce, ki jih dobimo. No, sam ta pristop smo uporabili tudi za urjenje, se pravi za trening bolnika, ne samo za ocenjevanje, ampak tudi za urjenje. V tem primeru pa smo pa uporabili signale, kjer se bodi si spreminja amplituda sile, ki jo želimo in to naključno spreminja, ali pa se naključno spreminja frekvenca signala. Tukaj vidimo primer samo za enega bolnika po možganski kapi. Bolnik je treniral 20 dni in samo 10 dni na dan, vendar na prvi pogled vidimo razliko med signalom v začetku in signalom po 20 dneh. Predvsem vidimo, da ni zmogel teh največjih sil, medtem ko jih tukaj skoraj že zmore, pa tudi kontrola giba, se pravi samo sledenje, je znatno, znatno boljše. No, tukaj gre pa za terapijo z botulin toksinom, to je nekakšen strup, ki se uporablja pravzaprav za zmanjšanje tiste neželene spastičnosti, o kateri sem govoril prej. No, in tukaj so rezultati pred iniciranjem in po iniciranju botulin toksina pri bolnici s poškodbo glave, po nesreči avtomobilski. No, in predvsem vidimo, da je pa ta bolnica imela težave z odpiranjem. Ona odpret ni mogla roke, kar se tukaj vidi na teh posnetkih, medtem ko je odpiranje roke po injekciji botulin toksina boljše, pa tudi, ko gledamo potem samo napako med enim sinusom in drugim sinusom, vidimo, da je ta napaka, spet gre za bolnico, ki je imela eno stran močno prizadeto, eno pa ne, spet gre za veliko nesimetrijo in ta nesimetrija se potem na koncu precej popravi po 13 tednih. No, in tukaj gre še za meritve pri bolnikih za mišično distrofijo. Tukaj smo pa pravzaprav na veliki skupini bolnikov ugotovili, da gre za dve obliki bolnikov. Imamo bolnike, ki lepo zmorejo neko maksimalno silo, ki naj gre po takšni, naj se viša po takšni rampi, so pa razmeroma slabi, ko je treba se skoncentrirati in regulirati to silo. In obratno, imamo šibke bolnike, ki ne zmorejo tega, kar od njih pričakujemo, vendar so pa izborni v sledenju sile. To nam priča o tem, da ni dovolj, da meramo samo maksimalno silo, kar je pravzaprav edino, kar se danes po rehabilitacijskih centrih meri, da je potrebno meriti tudi, kako bolnik lahko upravlja, kontrolira svojo roko. In to je predvsem pomembno pri izbiri različnih teh umestnikov, ki jih bolniki imajo v vsakdanjem življenju za vodenje naprav, bodi si prilagojenega avtomobila, invalidskega vozička, tudi računalnika, ki ga velikokrat ne morejo upravljati tako, kot ga mi upravljamo. No, in še zadnja stvar, ki nas je zanimala, je pa spretnost prijema. Se pravi, oseba že drži predmet v roki in cilj je spremeniti lego, predvsem orientacijo že prijetega
predmeta. Sklepali smo, da se bo zgodilo nekaj podobnega, kot je pri približevanju. Da bolj grobi gibi, kot so gibi recimo podlahti, gibi zapestja, najprej obrnejo predmet, potem pa prsti naredijo še tiste fine gibe, da dosežemo tisto želeno lego. Spet smo posegli po navideznem okolju, roka je oprta v eno takšno opornico, drži predmet, takšen kvader, na njem so markerji, spet so nekje tukaj kamere, ki te markerje gledajo in brško uklopimo zadevo, se ta predmet pojavi tudi v navideznem okolju, v tej isti orientaciji, ki je, kot ga je bolnik predstavil in se seveda, ko bolnik predstavlja, ko spreminja lego, se tudi lega tega modrega predmeta spreminja. Hkrati se pa pokaže še v transparentni obliki rumen predmet in naloga seveda je postaviti moder predmet v rumen predmet. No, za vežbo smo pogledali dva takšna giba. Eden je zasuk navznoter, eden je zasuk navzven. To sta dva giba, tudi razmerom vsakdanjega življenja, recimo privijanje žarnice, je nekaj podobnega. No, na roko smo potem pričastili še več markerjev, kot jih je potrebno samo za urjenje v navideznem okolju, 14 markerjev. Na ta način meri gibanje podlahti glede na komolc oziroma na referenčni koordinatni sistem, gibanje zapestja glede na podlaht oziroma roke glede na podlaht in pa prstov glede na roko oziroma hrbet roke ali pa dlan. No, to so ti diagrami in sicer je tukaj gibanje podlahti, gibanje zapestja, gibanje prstov. Tukaj gre za gib zasuk navznoter in naša hipoteza se ni pokazala za pravilno. Tale krivulja pripada prstom in prsti so tisti, ki so ta prvi spremenili orientacijo. Ta R pomeni orientacijo, nekakšno normo orientacijo, orientacije, normo prostorskih kotov. Tri prostorske vsota kvadratov, treh prostorskih kotov, pa koren iz tega. To je pravzaprav bila ocena za orientacijo. Ampak to je zasuk pač, prostorski zasuk. In prsti so tisti, ki so s tem zasukom začeli in največji del so pravili tudi prsti. Razlog je zato, ker je podlaht in pa zapestje sta že nekje pri robu gibanja. Imata samo še malo prostora, zato so prsti nekako prisiljeni, da to opravijo. Drugačna situacija je pa pri zasuku navzven, takrat pa nobeden od teh sklepov ni pri blizu meja. In spet se naša hipoteza ni pokazala za pravilno, namreč tudi takrat, kadar so vsi svobodni, se odločijo, da vsi delajo naenkrat. No in to so pomembne ugotovitve, po eni strani, kako to zdravi delajo, da bomo lahko primerjali z bolniki, po drugi strani pa tudi za programiranje robotskih rok, ki naj bi posnemale gibanje človekovih rok. In tako sem prišel do konca in mogoče za konc ena misel, da so te naprave pravzaprav vse zelo primerne za nekakšne fitness centre, ki ne bi bili fitness centri za zdrave ljudi, ampak fitness centri bodi si za bolnike in bodi si za to graying population, za to za ostarele. Te naprave v teh fitness centrih ne bi delovale proti človeku, proti športniku, ampak bi mu pomagale, pomagale pa seveda samo toliko, kolikor je potrebno. In če bi s takšnimi napravami opremili naša zdravilišča, naše toplice, bi predstavljali v zdraviliškem turizmu nekaj edinstvenega, kar še ni. Hvala lepa. Najlepša hvala za to res zanimivo predavanje. Zdaj bi si pa vzel to pravico in vas prosil za en kratek razgovor skupaj seveda z našimi poslušalci in gledalci, občinstvom. Prosim, pa bi si v bistvu izkoristil priliko, da bi kar začel ta razgovor in sicer slišali smo, kakšno je stanje robotike in rehabilitacije pri nas.
Pa me zanima eno vprašanje. Glede na to, da je splošnemu laičnemu človeku robotika v glavnem znana iz literature. Ne vemo, da je Karel Čapek že v svoji drami Rur v bistvu uvedel ta pojem robotike, robota. In od takrat naprej je v bistvu bolj iz literature so znane zadeve. Danes na predavanju smo se pa prepričali, da v bistvu pojmi, kot so skeletoni, aktivni, pasivni, navidezna resničnost, da to ni zadeva samo literature, ampak zadeva v bistvu realnosti. In zanima, kdaj lahko pričakujemo, da bodo to vrstni pristopi robotski tudi možni navadnemu, zdravemu človeku v vsakdanjem življenju, se pravi, za povečanje njegovih zmogljivosti, tako, kot najdemo v literaturi. No, literatura ni brez pomena, ne. Tudi Čapka, ki ste ga omenili, je zanimiv, da smo ga Slovenci imeli samo 2 leti za originalno dramo v slovenskem prevodu. Leta 1921 so ga že v Ljubljani prevedeli in dajali. Drama je grozna, ne, ker na koncu roboti pobijajo vse te ljudi, ki robote delajo, temu naj tako ne bi bilo. Roboti, o katerih smo govorili zadnji čas, so bili pravzaprav roboti, ki smo jih poznali v industriji. Roboti, ki delajo utrujajoče delo, težko delo, dvigujejo težke predmete, kot sem prej omenil, roboti, ki so nevarni pravzaprav človeku, zato mora biti človek daleč stran. En kup takih sredstev je, kako preprečimo nevarnost, se pravi, ko pride človek do robota, mora vse izklopiti, šele potem pride do robota. No, in to je pa ravno bistvo današnjih robotov. Vsi ti roboti prejšnji so bili krmiljeni po položaju, se pravi, so samo dosegali razne točke v prostoru. Današnji roboti so krmiljeni po sili. Predstavljajte si, da merite silo na vrhu robota. Robot je krmiljen, da izvaja neko silo, recimo 10 newtonov. Vi pritisnete ta robot z 10 newtoni. Če ga boste ravno z 10 newtoni, bo robot miroval. Če ga boste malo z večjo silo, bo robot hotel ohranjati teh 10 newtonov in se bo umikal. Če boste silo zmanjšali na 5 newtonov, bo robot še zmeri hotel ohranjati 10 newtonov in bo šel za vami. In to je pa že, se robot obnaša kot en kužek, v bistvu en človek, en robot, ki je pokoren človeku. No, seveda, te regulacijske metode so se potem še nadaljevale z različnimi adaptivnimi oblikami te regulacije sile in to je bilo bistvo, zakaj jih lahko v rehabilitacijo sploh uvedemo. Naslednji korak je pa seveda, da bi tudi človek, delavec pravzaprav delal z takšnim robotom, neko pravilo, da skupaj delata. Ne vem, nek zlatar, ki mora opravljati zelo kompleksno opravilo, da mu robot predstavlja tisti izdelek, on dela z druge strani in oba skupaj odlično opravlja neko nalogo. Pravzaprav je to glavna naloga evropske robotike in kakor pravite, vodi v naslednji korak, kjer bi bili domači roboti. Domači roboti so zaenkrat samo roboti, v glavnem sesalci, ki pa so že kar precej razširjeni, vendar ni dolgo, ko sem bral eno tako bolj šaljivo zgodbo, ko se en robotik pritožuje in oziroma predvsem se pritožuje njegova mačka, ker robot ni vedel, kaj je hrana za mačko in kaj so smeti. Kaj pa v bistvu uporaba teh znanj v sami industriji in pa uporaba vaših izdelkov v proizvodnji, se pravi v obe smeri, kot proizvodnja teh patentov in kot v bistvu neposredna uporaba tovrstnih dognanj v slovenski industriji? Ja, tukaj sem govoril pravzaprav o 2 področjih, ne, ker je bilo to področje, mejno področje z medicino, gre pravzaprav za biomedicinsko tehniko in za področje robotike. Če pogledamo Slovenijo, v bistvu lahko žalostjo ugotavljam, da industrija na področju biomedicinske tehnike ni veliko. Medtem ko za robotiko pa z nekakšnim upanjem kažem, lahko rečem, da je vse več
majhnih podjetjih, to kratico SME, ki jo je Evropa polnih ust, Small and Medium Size Enterprise. Teh podjetij je vse več in dokaj uspešno uvajajo robote, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v drugih deželah. Čeprav se mi nekako zdi to narobe svet, nekako v moji glavi, v mojih pričakovanjih je, da je Slovenija idealna dežela za to majhno industrijo na področju medicine in pričakujem, da bo te industrije več in zanimanja za to vrstne inženirje pravzaprav več, kot ga je doslej. Zaenkrat bi pa lahko rekel, da je zanimanje za robotiko večje. Kakšne so pa vaše izkušnje iz evropskih projektov? Naše izkušnje so po en stran lepe, ker sodelujemo v konzorcijih z tujimi univerzami, z tujimi firmami, je pa seveda veliko stvari narobe. Najbolj nas tepejo pravzaprav administrativno delo. Administrativnega dela je veliko, preveč, naše administracije ga ponavadi ne zmorejo, saj do včeraj niso bili navajeni pravzaprav računovodstvo, da pride kakršenkoli list papirja, ki je napisan v drugem jeziku, kot je slovenski jezik. Potem je še druga stvar, da pravzaprav zelo težko pridobimo mlade ljudi na takšne projekte. Takšni projekti trajajo 3 leta in veste, da tehniko študira vse manj ljudi in nekako ne morem prepričati tudi direktorja agencije, da enostavno ljudi nimamo. Jih niti za mlade raziskovalce ne moramo dobiti, niti za te projekte. Razlog je pa pravzaprav dober. Ne? Razlog je v tem, da se ta mala podjetja v Sloveniji zelo dobro postavljajo na noge, potrebujejo te mlade fante, za njih je to večji izziv kot univerza in inštitut in po svoje pravzaprav to ni slabo. Druga stvar, ki je pa slaba v evropskih projektih, je pa ta nekakšna razdvojenost industrije in pa akademije, univerze in pa inštitutov. Vsi imamo zveze, rečemo mednarodne ali pa evropske. Industrija ima zveze z svetom, univerza ima zveze z svetom. Ampak to so čist različne zveze. Na ta način mi od tistih zvez, ki jih ima industrija z svetom, univerza nima nič. In te projekte, ki jih mi delamo, recimo enega od robotov, ki sem kazal, je grška firma proizvajala. Se pravi, naša industrija sploh ni bila zraven. In to je ena stvar, ki jo bo treba v bodoče evropskih projektih rešiti. Kakšna je vaša vizija stanja robotike in rehabilitacije v Sloveniji čez 10 let? Ja, tako kot robotiki trenutno kaže zelo dobro. Vse firme, ki so večinoma zastopniki nekih robotov, se zelo uspešno uveljavljajo na našem trgu in tudi na zunanjem trgu, ker pri robotiki ni tako, da bi ti prodajal robota, ampak ti v nekem podjetju robota upelješ, tako da neko robotsko celico jim zgradiš. In to je seveda znatno večji zaslužek, kot pa če bi ti samo nekega robota. Roboti so večinoma roboti, ki so proizvedeni na Japonskem ali pa recimo firma ABB, ki je najvažnejša evropska ali Kuka nemška. Se pravi, naših robotov več slovenskih ni. No, vse te firme zelo uspešno uvajajo robote in kot zdaj le kaže, vsi ti trendi kot kaže evropski kazalci, sicer avtomobilska industrija je nekako v nasičenju, ima nekako dovolj robotov, ampak tukaj v Evropi recimo je prehrambena industrija, ki se zelo robotizira, pa tudi številne druge oblike industrije in tudi v Sloveniji je vse več robotov. Če se že o tem pogovarjamo, bi bila na ocena tak 500 robotov. Nekateri pridejo kar čez noč, sodelovanje neke firme z nekim tujim partnerjem in čez noč pride ena linija robotov in 500 bi nekako bila takšna ocena robotov v Sloveniji, kar je pa seveda še mnogo manj, če bi to zračunali na prebivalca kakšne Nemčije ali Francije, tako da je dela za robotike še precej. Ker roboti vse bolj prehajajo tudi v majhne firme in to smatram, da je bodočnost Slovenije. Ker se pa tiče teh medicinskih naprav, pa
po svoje je malo žalostno mogoče ta prvi primer, ki sem ga pokazal, primer doktorja Matjačiča, kjer je naprava ne bi zaživela v Sloveniji, če ne bi bilo njegovega dela v tujini in potem nemške firme, ampak bodočnost recimo, da je svetla, da bodo tudi naše firme posegle po takšnih patentih. Hvala lepa. Zdaj pa nudim občinstvu priložnost, da zastavi vprašanja našemu cenjenemu gostu. Mogoče vprašanje, ki ste ga že sami nakazali, kako je pa zabavno industrijo, ki zdi se zabavno industrijo, se pravi povezava robotike z virtualno resničnostjo, konc koncu bi to lahko bil industrijski oziroma velik dobiček, ki ste ga ven prišel. Absolutno. Pa nič ne opazi, če tega... Celi laboratoriji se nehajo, na MIT-u cel laboratorij praktično prenehal z roboti, naveličali so se motorjev, naveličali so se hidravlike in prišli v show business v Hollywood pravzaprav in so bili lepo sprejeti in pravzaprav gre čisto za iste enačbe, za iste kinematične modele, za iste dinamične modele. Danes ni več tako, kot je Mickey Muster risal svojega zvitorepca za vsako slikco posebej, v bistvu umetnik samo zgradi neko osebo, recimo v risanki in potem to osebo pravzaprav v celem filmu programiramo na isti način, kot se programira robote in ji tudi pripišemo isto dinamiko, se pravi oseba se giblje, kot da imajo noge neko težo, kot da imajo roke neko težo. In ne samo, da so to risanke, se veste, da so v nekaterih filmih že tudi umrle osebe, oživeli na ta način. Tako da zabavna, tovrstna zabavna robotika je zelo zanimiva, predvsem ta v animacija in z filmom, tukaj se vrtijo tudi ogromni denari, tudi v Evropi, Cannes in Severna Italija in Francija ima podobne projekte v manjši meri kot Hollywood, seveda, ampak tudi. Potem druga oblika so pa res figure, ki so narejene. Ne, to iz, že v davnih časih pravzaprav so bile predprogramirane figure v Disneylandu. Ne. Te figure seveda danes postajajo manj predprogramirane, ampak so takšne, da lahko sodelujejo s človekom in tega se, to je tudi ena pot, ki jo bolj gredo Japonci. Japonci imajo svoj pogled, se mogoče s tem v zvezi tudi eno šalo povemenega japonskega robotika so spraševali, so mu rekli, vi kot slavni robotik, je rekel, jaz nisem robotik, jaz sem inženir. In so rekel, kakšna je pa razlika med robotikom pa inženirjem? In je rekel takole, če gre robotik ob potoku in vidi staro ženico, ki pere perilo, v potoku, reče, to pa res nagrede se reva matra, nekaj je treba narediti. Naredi humanoidnega robota, ki tudi kleči ob potoku in pere perilo. Inženir pa seveda naredi pralni stroj. Tole me zanima. Ne? Največ, kjer je bil res breakthrough, mislim, je bila stoja in hoja paraplegika s štirimi kanali. Ne? In tam pač toliko, kot je bilo doseženega v enem samem skoku, je bilo ogromno. Ne? In še zdaj je ta sistem hoje v svetu med na funkcionalni električni stimulaciji še vedno najbolj sprejemljiv za pacijente. Ne? Ne glede na to, koliko konkurenčnih sistemov pa več kanalcev je. Ampak to me zanima. Na drugi strani so zdaj roboti, ne, ki lepo hodijo. Kje je zdaj potem omejitveni faktor, pa iz teh robotov, ki hodijo, ne, dvonožno, lepo, da ne bi to šli nazaj na bolnika, paraplegika, pa da bi ga naredil za hojo. Kje pravzaprav je, kje je tisti deficit? No in drugič, ker sem že pri mikrofonu, ne, da je na tvoji novi funkciji, če bi imel nalogo, da izbereš samo eno prioriteto za razvoj Slovenije, tako kot so recimo Irci so izbrali informacijska tehnologija pa biotehnologija, katero prioriteto bi izbral glede na gospodarsko rast pa zaposlovanje. Že prvo vprašanje je bilo tako zamotano, kaj še le drugo. Električna stimulacija je prišla pač, električna stimulacija ekstremitet je prišla na nek določen nivo. In ta nivo, kot sem prej omenil, pričakovanja paraplegikov so bila večja.
Ne samo, da bo to nekakšen trening, kot je za nas tek na Rožnik, pa se ga izogibamo, nočemo trenirati, vse se zmislimo, zakaj ne bi to počeli. Tako tudi paraplegiki, ko so videli, da bo elična simulacija za njih samo za trening, so jo počas začeli opuščati. Predstavljali so si, da bodo en del svojih dnevnih aktivnosti lahko z električnim stimulatorjem naredili. Nič ni rečeno, da nova znanja iz električne stimulacije, iz nevrofiziologije, iz biomehanike ne bodo pripeljale do novih sistemov, da bodo bolniki lahko to nalogo opravili. Zaenkrat to ne kaže. Zaenkrat raziskave na področju električne stimulacije gredo v stimulacijo globokih možganov, grejo v stimulacijo vagalnega živca, v stimulacijo hrbtenjače, prav vse se seli bolj zgoraj. In možno je tudi, da ta lokomotorni generator, ki se skriva nekje v hrbtenjači, bomo s to stimulacijo spodbudili in da bolniki ne bodo hodili s pomočjo teh nerodnih elektrod, ki jih bodi si postavljamo na mišico ali pa, ali pa postavljamo ali pa implantiramo v mišice. Toliko električnih stimulacij. Zdaj, kar se tiče hoje v robotiki, sta tukaj dve hoji. Ena je ta humanoidna hoja, japonska, ki jo ima samo pravzaprav Japonska in Koreja. Oni so se odločili, da res velike denarje dajo te humanoidne robote, vsaka univerza se pohvali z enim takšnim robotom, ti roboti že skoraj tečejo, padajo, se sami dvignejo, sodelujejo s človekom, marsikaj od tega. Ameriški roboti, ameriško-evropska pot gre v drugo smer. Smatra, da bo ta človekov pomočnik večinoma na ravnih tleh in da mu ni treba znati hoditi, ker priznati pa moramo, da japonski roboti pravzaprav ne znajo druga kot hoditi. Se pravi, ta humanoid, v bistvu vse znanje, vsi ti strašni računalniki, vsi ti strašni senzori so samo hoja. Ostalega še nič ni zaenkrat. Ampak tudi to je fenomenalno po svoje. No, medtem ko je evropska robotika, gre pa v smislu mobilnega robota, ki je na kolesih, in pa rok, ki so na teh kolesih. Se pravi, celotna ta figura ni morda tako človeku prijazna oziroma človeku podobna, je pa lahko bolj učinkovita. Tak primer je NASIN Robonaut, ki uporablja kot mobilno platformo Segway, ki ga morda poznate, se pravi, te dve kolesi, ki ohranjata stabilnost, se to poznamo tudi iz splošnega tržišča, in pa dve roki, ki sta zgoraj. Druga stvar so pa ti mobilni roboti za rehabilitacijo, ki pa imajo očitno preko 300 tisoč evrov je cena teh robotov in se krasno prodajajo. Razlog je očitno v mučnem delu, ki ga terapevti ne morejo opravljati in v uspehih, ki jih ta robotika ima. Na tisto drugo vprašanje mi pa dovoljaš, da ne odgovorim. Bi samo vprašal v povezavi z vašo predstavitvijo, kakšen je interes športnikov, bom rekel, za takšne sisteme? Vemo, da oni veliko truda vlagajo v analizo gibanja, recimo smučarjev. Strici so razvili cele sisteme računalniškega vida, kako analizirati gibanje smučarjev, ugotoviti, kakšne trajektorije rok, nog so to prave, da se optimizira njihova pot skozi vraca in tako naprej. In si predstavljam, da bi zelo podobne robote oziroma take naprave jim zelo prav prišle za spremljanje njihovega gibanja optimalnega smučarja recimo in potem naknadno treniranja slabših smučarjev, da bi prišli do te stopnje. Imate kakšne kontakte z njimi? Je kakšen, ja. Kakšen koli interes? Ali... Mi smo pravzaprav manjša skupina in raziskovalna skupina je odvisna tudi od financiranja. In to evropsko financiranje, o katerem sem govoril, je veliko bolj usmerjeno v rehabilitacijo, predvsem zaradi tega, ker veste, da se populacije, bodi si v Evropi, bodi si v Ameriki, na Japonskem starajo, zato je precej denarja namenjeno raven za te namene. In ker pač dobimo financiranje za to, delamo to. Športniki nismo nepovezani. Poznamo se, pridejo do nas, tudi mnogi privatni terapevti se ne ukvarjajo samo, ali pa se izključno ukvarjajo s poškodbami pri športnikih,
Tako da bodi si električna stimulacija, bodi si določene merilne naprave so našle pot do naših športnikov. Imam pa eno kratko vprašanje, mikrorobotika v medicini, kakšno je stanje oziroma perspektiva razvoja tega v svetu, pa a se pri nas dosti tem tudi ukvarja? To je odlična zadeva, ne vem, če se kdo s tem ukvarja. En takih dosežkov, ki me v zadnjem času močno impresioniral, je implantacija elektrod v možgane. Zato, da se olajša delo kirurgu, da hitrejše opravi operacijo, v prejšnjih časih, to gre za stimulacijo globokih možganov za Parkinsonovo bolezen. In resnično, če stimuliraš na pravi točki, ki jo pa ni lahko najdeti, se to tresenje, ki ga poznamo, pri teh bolnikih povsem ustavi. Čist povsem. Zelo težko je pa najdeti to točko, zaradi tega traja operacija zelo dolgo. In to, kar je zadnja ideja, je hkrati z elektrodo implantirati tudi aktuator, tudi motor, ki potem, ko je že vsa operacija zaključena, ko se je tkivo že zaraslo, ker tudi, če si ti najde odlično točko, se tkivo lahko tako nesrečno zaraste, da je ta točka ni več tista, ko je bila med samo operacijo in je vse v bistvu zgubljeno. Ne? Sedaj pa imaš istočasno za elektrodo implantiran tudi motor, aktuatorček, mini, mikro, nano in s tem motorjem potem spremikaš elektrodo in najdeš ta prav odziv. To se mi zdi fantastična zadeva. Mislim, da se še ne ukvarjamo s tem pri nas. Kar je nano, je na inštitutu Jožef Štefan, da bi bilo pa prav z motori, z aktuatorji povezan, pa nisem prepričan. Še kakšno vprašanje? Če ni, bi se pa jaz najlepše zahvalil za vaše predavanje in odgovore. Hvala lepa.